Torek je bil v znamenju delnega sončnega mrka. Ta pojav smo si na organiziran način lahko ogledali tudi na Ptujskem gradu. Skupina za astronomijo Kasiopeja je preko posebnih očal, zaščitnega stekla ali teleskopa na spodnjem dvorišču Ptujskega gradu pripravila opazovanje delnega sončnega mrka. Danes se je zgodil, rečemo, eden od bolj redkih nebesnih pojavov. Prišlo je do delnega sončevega mrka. Dale so se pa potem na soncu videti tudi sončeve pege, pa zakritost 46% lune, ki je zakrila v maksimumu sonce. Celotna dolžina mrka na Ptujem je trajala 129 minut. 11:17 je prišlo v astronomskem žargonu do prvega kontakta, to se pravi, takrat je lunina ploskvica začela prekrivati sončevo ploskev. Ob 13:27 je prišlo do maksimuma, to se pravi, luna takrat se pomika navidezno po nebu, zakriva sonce, je prišlo do 46% zakritosti. Ob 14:35, mislim, da je tako, pa potem luna ponovno zgide oziroma pride do tretjega kontakta, ko se potem luna umakne za sončeve ploskve. Ta zanimiv astrološki pojav si je prišlo na Ptujski grad ogledati nekaj posameznikov in učencev iz osnovne šole Olge Meglič. Z obiskom smo zadovoljni, tako kot zmeraj, tudi dosti krat do zdaj, ko smo že opazovali tudi prihod Venere in Merkurja preko sončeve ploskvice. Danes smo pa potem tudi izvedli sodelovanje na današnji dan za osnovno šolo Olga Meglič, ki so z veseljem prišli in si to pol ob uspešnem vremenu tudi zdaj ogledali. Delni sončni mrk si je večina obiskovalcev ogledala s posebnim profesionalnim PST teleskopom. Ja, teleskop je ameriške znamke MIT, to se pravi Schmidt-Cassegrainov teleskop, primer prve leče 205 mm, goriščna razdalja bomo rekla 2 metra pa nekaj, z uporabo sončevega filtra, seveda, ker vemo, da direktno gledanje v sonce preko daljnogledov ali samega teleskopa brez ustreznih filtrov lahko takoj oslepimo. Tako da je to zelo pomembno pri opazovanju sončevih mrkov. Skupina za astronomijo Kasiopeja deluje znotraj Mednarodnega policijskega združenja regionalnega strokovnega kluba policistov Štajerska. Poglejte, v astronomiji se skos nekaj dogaja. Zdaj recimo, če samo sonce pogledamo, sonce se spreminja iz minute v minuto. Razne bakle, izbruhli, sončeve pege. Potem recimo dosti imamo planetov sončevega osočja, zdaj ravno v jesen imamo recimo opozicijo Saturna, pravzaprav Jupitra, Saturn je že mimo. Decembra bomo pa verjetno še izvedli javno opazovanje planeta Marsa, ker bo ravno tako v opoziciji z Zemljo, bo najbližje Zemlji in bo v odličnem položaju za opazovanje. Tako da se, lahko rečem, čez vso leto kar nekaj dogaja.